Saša, pa ne danes, no. Pri 13. maja. Pozor vsi, 13. maja bo slovenska vojska vkorakala v Stožice. Fantje in dekleta bodo pokazali, kaj pomeni nositi srce pod uniformo. 13. maja vabljeni na salon Jekle domovine in največji letošnji koncert. Vse skupaj na praznik z imenom Dan slovenske vojske. Tako kot je rekel Saša, slovenska vojska bo tja pripeljala praktično vse, kar ima. Pripadniki specialne enote bodo tam, tudi helikopter, pa oklepniki, pa ni da ni. In ja, na koncu bo tudi žurt. Orkester slovenske vojske, pa Tomi Sidarte, Maja Kevc, Hamo, pa najbrž še kdo. Res bo dobro. Ne pozna povedati detkom, babicam, staršem, otrokom, skratka vabljeni čisto vsi. Mi bomo tudi tam, pa veš kaj, zastonje. Sam ne pozabi se prijaviti na tale link, tle nekje gor bo. Ampak prijaviti se pa moraš, tudi če je zaston. Vidimo. Se vidimo. Saša, koši 6x6 ali oškoš? Meni je vse in sam Jure tu, dajte najboljši pa je. Jure me veseli. Kaj je hud, ka svina, ej. Sam ti još me je hujžga. Evo ga. Kar tle zraven, tle. Tako. Tako, jaz zraven tega, ti zraven unga, ja. Jure. Tako je, evo, tako grem. Ne, ne. Pet sem, no? Ne, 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 ne. Tle le imaš, lej. Ne. Po moje, ti boš skole, boš spredi, lej. Ok, smo pripravljeni za tekst. Ajde, gremo. Če meren bom. A je vse v redu? Kad čakam tri akcerja, no. Z vsem dolžnim spoštovanjem do Renaulta, ampak jaz vračam žute.